Dober večer iz studia Belek v Vijoličnih novicah. Danes večer je moj gost, poslovni direktor Bojan Ban. Bojan, pozdravljen. Pozdravljen, dober večer. Vse v redu, vse pod kontrolo? Zaenkrat ja. Zdravje? Tudi. Že dolgo se poznamo, ni nobena skrivnost. Vem, nekatere stvari, kar širši javnosti niso poznane. Recimo med drugim tudi, da si po izobrazbi v bistvu difovec, oziroma ne vem, kako se zdaj ta fakulteta imenuje, včasih je bil to Državni inštitut za fiskulturo, je tak? Zdaj pa je fakulteta za šport. Fakulteta za šport. Tako. Se pravi, da v bistvu to, za kar si se šolal, tega dela nisi opravljal, ker vemo, da si prej vodil teniški klub Branik, organizacijo, sedaj pa si poslovni direktor NK Maribora. V bistvu... Ja, nekak me je pot nesla v drugo smer, torej kljub tisti izobrazbi, kjer je bilo v pedagogika osnova, me je nekako bolj druga stran zanimala, tako da sem se tam nekje... Tudi ekonomija. Recimo. Vem pa jaz, pa mogoče jih ve malo, da si tudi igral za NK Maribor. Igral sem do mladinske kategorije, do odhoda v takratno Jugoslovansko narodno armijo, potem pa se je dejansko moja športna pot končala. Kot za vsakega gosta smo tudi, Bojan, za tebe izbrskali nekaj starih fotografij tvojih in bi želeli, da jih pokomentiraš. Prva je vezana za nogomet, ki je definitivno bil tvoja ljubezen, verjetno gre za mali nogomet. Tukaj na sliki vidiš, tu si ti, tukaj so tvoji prijatelji, verjetno gre za neki turnir malega nogometa. Je pa ta slika zanimiva potem, da si že rano, ne vem, kjerega leta je to, bo kar nekaj let nazaj, imel občutek za modo. Namreč vsi so oblečeni v športna oblačila, ti pa v zgornji del bosa. Zgleda, da takrat tudi nekdo bil od moje družine v Turčiji, da sem tudi že takrat dobil mogoče kakšno. V Turčiji, ne? Vidim pa tudi, da je Smiljan zraven. Ja, pokojni Smiljan. Komočar Sinek. Tako. Čure Elvič. Tako da, ja. Vse poznaš, zlati časi. In bo zgornji del. Dobro. Živel pa si tudi, mislim, da, če se ne motim, 7 let v Nemčiji. Nekaj takšnega, ja. Nekaj takšnega. Kot otrok, ja. Kot otrok. In ti je ta, ta nemška, nekako bom rekel, žilica, pa pripadnost pa ti je vseeno ostala, ne? Ne vem, kaj pomeni pripadnost. Mislim, nemška. Ostal mi je jezik, pa mogoče nek čut za... No, ker jaz imam eno fotografijo, ki pa ni tako stara kot ta, ne? Bili smo celo skupaj na poletih, mislim, da je to Kulm, ne? Kjer si se pač nekako pokazal, da kaj ti je pri srcu, tudi poleg naših, seveda, letalcev, ne? Mislim, da smo leto v Bischofshofenu, ne? Bischofshofen, ja. Če se ne motim, ne? Sicer Semvič, vem, da je bil v moji roki zastavil, pa se ne spomnim, ne? Ampak v redu. Mislim, definitivno je, ne? Nismo naredili Photoshopa. Tako da, dobro to. Tako da, imamo še pa eno, ki smo tudi nekak povezak dobili, ki pa kaže na to, da kljub temu, da si bil od nekdaj zaposlen, pa to vseeno neguješ stare običaje slovenske. To je pač štajerska pletena torbica, ne? Tu pretakaš, ne? Ja, to je zelo stara slika, verjetno. Ja. Še malo postavljen sem še, ne? Definitivno je. Postavljen sem še, ne? Tudi kuhna je zgleda med starejšimi. Ja, to pač tipična slovenska kuhna bila, ne? Mladost. Sicer pa lepo. V redu, vsega se spomniš. Rezultati četrtkovega testiranja so pokazali, da imamo med nami žal enega okuženega nogometaša s koronavirusom. Jasmin Handanović je moral nemudoma v izolacijo, prav tako pa je ista usoda čakala njegovega cimra Jasmina Mešanovića, ki je bil na testu sicer negativen. Vsak svoj sobi v zaprtem delu hotela preživljata turške priprave. Ko smo hoteli po uradni poti izvedeti, kje točno se nahajata, teh informacij nismo dobili. Neuradno pa smo jih seveda izsledili in nastal je naslednji prispevek Marija Tomiča. O, Jasmin. Prav, Šanca? Kaj, ne gre več? Ne, zaprto, da ne pobegnem. Ne moreš ven, ni šans. Ne. Če sonce ne dobim, razen če roko stegnem, mogoče malo. Kaj pa vse ostalo ti nosijo? Vse ostalo je top, pijača, hrana, kar pokličeš, dobiš, vse je na razpolago, tako da
danes sem dobil tudi svoje stvari, recimo knjigo, računalnik, tako da dolgčas mi ne bo. A to se pravi, po enem dnevu si komaj dobil stvari zdaj. Ja, ker je bilo treba pač razkušiti sobo in stvari, ki so bile v sobi in v bistvu danes dopoldne sem dobil stvari, tako da tudi stvari za malo trenirati, za neko lahko vadbo, če se bom boljše počutil seveda. Ne. Kako se pa počutiš? Pa zdaj je že kar boljše, prve 2 dni so bili simptomi tako srednje blagi, malo mogoče, kar se tiče kašlja, pa sklepi, mišice, kot neka utrujenost. Se pravi, skozi vrata pa ne moreš. Ne, Joj, upam, da boš boljše. Kdaj imaš testiranje? jaz mislim, da mora 5 dni gre mimo, bomo naredili test in 6. dan, se pravi, pride rezultati, če bo negativen, sem po moje nazaj z ekipo, če ne pa, mislim, da je scenarij, da pa spet treba čakati 2 dni, pa spet test, pa 2 dni, pa test, tako da. Žal mi je, ker nisem z ekipo, ker bi rad pomagal, da se čim boljše pripravi na prvenstvo, ampak pečmo, taki časi so. Ja, glej, važno, da se ti pozdraviš. Kaj se tiče golmana, me skrbi, ker sem jaz prevzel, tako da komaj čakamo, da priješ nazaj. Bodi fajn, če kaj rabiš pokliči. Hvala, Šanca, Hvala hvala ti. sem. Čao. Čau. To Meša! Ne ide! Niti malo! Kako te Handa lahko odpre, ti ne moreš? Nič! On je pozitiven, ti negativen, pa ne moreš. Jebi ga Meša. Živ ti nama bio, ajde, vidimo se. Bojan, nenavadni časi, zahtevni časi. Ja, zelo zahtevni časi, mislim, da ne samo za šport na splošno, za vse je neka psihoza, če ne druga, od zadaj malo v glavi. Treba se je res dejansko čuvati, ker ne veš, kaj bo naslednji dan, tak dan. Jaz moram reči, da naša ekipa, torej od prvega do zadnjega, ne samo nogometaši, so izredno odgovorni, torej obnašajo se izredno odgovorno, non-stop maske, vse kar je, midva se, hvala Bogu, da smo na nas testirana in sva negativna, tako da res je treba čuvati. To je prva stvar zdaj, ki je najbolj pomembna. V vijoličnih novicah nam je ostalo še vreme in dežurni meteorolog Andrej Kotnik. Dobrodošli v vremenu. Danes je v Beleku bil zelo lep sončen dan, povzpelo se je do 17 stopinj. Jutri pa z tega dela Evrope prihaja k nam dež, kar pomeni, da bomo mokri. Hvala. Bojan, hvala lepa, da si vzel čas za nas, hvala lepa za izčrpne odgovore. Želimo ti zdravja, dosti uspehov poslovnih in pa seveda športnih, to je pri nogometnem klubu neposredno povezano. Hvala lepa. Hvala lepa in lahko noč.